V sredo 17. januarja je bila v sejni sobi občine Prebold podpisana pogodba s prostovoljnimi gasilskimi društvi o opravljanju javne gasilske službe za letošnje leto. Na območju občine Prebold je 7 prostovoljnih in 1 industrijsko gasilsko društvo, združenih v Gasilsko zvezo Prebold, ki s svojim delovanjem pokriva območje veliko več kot 40 kvadratnih kilometrov, od tega je večji del hribovitega terena. Zbrane predsednike in predstavnike društev je nagovoril župan magister Marko Repnik, ki se je gasilcem zahvalil za opravljeno delo. Njihova požrtvovalnost in strokovnost pa sta se še posebej izkazali ob lanskoletnih poplavah v mesecu avgustu. Povedal je še, da se je dan pred podpisom pogodbe sestal z vodstvom domače gasilske zveze, kjer so razpravljali o nadaljem sodelovanju ter govorili o tem, kako lahko skupaj še izboljšajo delovanje predvsem na operativnem področju. Zbrane sta nagovorila tudi predsednik in poveljnik zveze Marjan Golavšek in Klemen Verk. Zahvalila sta se županu z ekipo za odlično sodelovanje ter povedala, da bo leto zveza več sredstev in aktivnosti namenila izobraževanju njihovih članov. V letošnjem proračunu je občina Prebold za delovanje gasilskih društev in zveze zagotovila 116 tisoč evrov. Od tega je 75 tisoč evrov namenjenih za investicije. Tako bodo kupili brezpilotno letalo oziroma dron v vrednosti 15 tisoč evrov, s katerim bo upravljalo prostovoljno gasilsko društvo Groblja. 60 tisoč evrov pa bo namenjeni za nabavo novega vozila. PGD Prebold Marija Reka Dolenja Vas bo v garažo pripeljalo nov gasilski kombi GVM-1.